Evo, sve skupi za prem, opa. What the fuck je bilo za to? Ćao, dobrodošli nazaj na YouTube kanalu Džungla. Moje ime je Ula Ložar in danes bom za vas v bistvu posnela en tak zelo zanimiv YouTube video z naslovom, da mi moji sledilci kontrolirajo dan. V glavnem, ja. Jaz bom na svoj Instagram objavila storije, na katerih boste vi v bistvu izglasovali med dvema ali pa parimi možnostmi, v bistvu, kako bo potekal moj dan. Ne vem, ali bom jedla to, ali bom jedla tisto, ali bom oblečena tako, ali bom oblečena drugače, v glavnem ja. Še preden gremo na video, se posubskrajbi na naš YouTube kanal, pošeri med frende, komentiri, kakšen ti je YouTube video. Ne vem, a sem že rekla po lajki, v glavnem pa zvončki se, vse. Zdaj pa gremo na video. Ok, jaz najprej dam eno banano noter, da ima bolj sladek. Pa dam ene par jagod. Potem dam malo kokosovega mleka, da se vse skupaj lepo zmiksa, malo borovnic. In pa še čist na koncu dam malo grškega jogurta. Ok, vse skupaj zaprem. In dam miksati. Ok, so vse skupaj zmiksa. Ja. Prvo definitivno probam. Prde. Ok, evo, jaz bom zdaj to lepo pila. In ja, se vidimo pa. Da se bom mogla odločiti, kaj bom delala za naslednjo stvar, tako da ja. Ok, evo, jaz sem nazaj, zdaj sem že malo boljše volje, malo sem se že zbudila, čeprav prej ni bilo glih jutro. Ampak vse en sem imela zjutri predavanja in mene to še dvakrat bolj zmaga. Ampak ja, I'm back. Zdaj razmišljam, a naj si naredim instant coffee, ali si naredim latte macchiato. In sem vas v bistvu že vprašala na Instagramu in ja, zdaj bom počakala ene 10 minut. Pa by the way, videla sem, da se je tole videla na posnetku. Ne, to niso plankiči, to si jaz zapisujem na svoje roke stvari, ker delam kakšne stvari za šolo in se mi ne da vzeti lista in si potem sem gor zapisujem, ker sem lena. Ok, evo, roka je čista. Jaz si bom zdaj naredila kavo v največji možni šalci, ko jo imam. Tako da ja. Ok, v tole si jaz pa nalijem mleko, ki mi je skor padalo, oh my god. V glavnem ja, malo mleka. Ful mi ne gre dobro, vse mi bo padalo, ampak never mind. Evo, tole ustavim noter, naštimam si na very strong. 70% mleka, 260 ml, pritisnem OK. In ja, to je to. Kava je. Ok. Zdaj pokazam še odblizu. Ne znam lih risati na kave, no sploh ne znam. Ampak je vse en ful dobra. Se boste videli, koliko ima velike pene. I love it. Evo, moja kavica. Oh my god. Dobra, meni tale latte macchiato kava iz tega avtomata pravka taka sladica, tako da ja, jaz se bom zdaj posladkala z mojo kavo in vas pol na Instagramu updateam, kaj bo novo vprašanje oziroma kaj bo nova odločitev. Ok, evo, med tem, ko pijem svojo kavico, si pa tukaj v plenerček, pišem tudi stvari, ki jih imam ta teden še za narediti, pa nasleden teden, v glavnem delam si nek tak plan, kaj bom delala naslednjih par dni, kaj imam za narediti, opraviti, bla, bla, bla. Ja, tako da bom kavico popila, sem pa na Instagramu tudi že naredila v bistvu naslednje vprašanje, oziroma sem bom postala naslednje vprašanje, nikoli ne vem, kaj ne rečem tukaj, ampak ja.
Mu prašala sam vas, a ne grem pol delat prvo za maturom, ali ne si grem prvo učit en ful težek predmet, v glavnom gre se o spletnih straneh in no, internetu in tako dalje. Boring, v glavnom ja, bo pa sicer in tista za maturo na maturi in to na maturi, tako da praktično oboje matura, ampak never mind. V glavnom ja, zdaj čakam, da mi odgovorite, oziroma da mi povete, kaj bi vi raž videli prvo, kako delam za maturo ali kako se učim. Jaz upam, da boste rekli, da ne se grem prvo učiti, da sem čim prej konc s tem, ampak zaenkrat ne kaže dober. Ok, evo, očitno nočete, da se grem učiti in hočete, da grem delati za maturo. Sicer sem si jaz bolj želela iti učiti, da se čim prej rešim, ampak v redu vas bom ubogala. 78% vas je bilo za maturo, tako da grem delati. Danes bom zaraditi v bistvu koncept, nekako povzetek tega, kaj bo moj končni izdelek, na čemu bom delala, bla bla bla. In ja, to mi bo vzelo po moje kakšno urco, pa se vam pa javim naprej, pa bom dala kaj noga na Instagram, da se bodo spet lahko odločali in kontrolirali moj dan naprej. Tako da ja, se slišmo pa. Ok, evo, malo se je zavrekalo vse skupaj, sem mislila, da bo trajalo samo eno urco, pa je trajalo malo več časa. Sem delala tako za maturo, kakor se učila, ker je veliko snovi in ja, pišem test naslednji teden, tako da fun. Sem pa v bistvu delala to kar dolg časa, tako da je zdaj že večer. Se pa odločam med dvema filmoma, kjer ga bi gledala, oba sta božična, tako da vas bom vprašala na Instagram, vi bote izbrali enega in potem bom jaz pogledala ta film. In ja, ko končam s filmom, si bom verjetno naredila še malo granatnega jabolka, ali kako se temu reče, v glavnem ja, si bom prvoščila še malo granatnega jabolka za večerjo. In se stuširala, umila, ja, in šla spat, tako da zdaj vas še to vprašam in se vam pol javim, če sem zadovoljna z vašo odločitvijo. Ok, evo, po ene 10 minutah, ko sem vam pustila, gor, da se odločate, sem dala v bistvu na izbiro Holiday ali pa Operation Christmas Drop. Oba sta božična filma, 80% vas je zbral Holiday, tako da ja sem kinda navijala, da bo Holiday, ker misli, da zelo tak zabaven film. Tako da ja, zdaj se bom malo zrelaksirala, malo umirila misli in pa gledala en dober božičen film. Takole, evo, jaz sem si prstimala svoj film, tako da tukaj se tudi poslalam od vas. Upam, da vam je bil tale video všeč, če vam je bil všeč, ga polajkite, pošerite med frende, se posubskrajbite na naš YouTube kanal, pozvončkite, da vas obvesti, ko bo nov video. Ali še kaj, pa pokomentirajte, kako se vam je zdaj video. V glavnem, to je to, jaz grem zdaj uživati, se sprostiti. Vi pa tudi imejte lep dan, lep večer, kadarkoli že tole gledate. Uživite, čau, čau. Mua, mua, mua.